Dan. Pogledali si bomo energetsko strategijo Slovenije. Zadnje čase smo dobili vse tehnologije, da lahko te strategije, ki so bile tam nekje do leta 2016 teoretične, udejanjimo v praksi. Stvari je treba pač začeti, dela je približno za kako generacijo. Zelo verjetno bom jaz takrat, ko se bo to končalo, mrtev, ne. Bo pa Slovenija takrat energetsko neodvisna. Tule si poglejmo, par dejstev, potem pa na koncu bomo pa mogoče še kakšno predvidevanje. Če bi bilo to, bi bilo to in tako naprej v tem smislu, ne. Zdaj, da se zastopimo tele številke, so tulele na pet, šest, decimalk. Elektrotehniki poznamo, računanje, preko palca. Se pravi, gre za, predvidevanja v, ne vem, rangu 10% za daljši razred, ne. Korigirati se vedno da, tako da to so seveda številke, ki nas, peljejo v pravo smer, z detajli se bomo pa potem, ko bomo v bistvu stvari postavljali, ne. Zdaj, v Sloveniji se je to že začelo, zadnja tehnologija, ki je v bistvu, dosegljiva, je tako imenovana izpopolnjena elektroliza, ki nam omogoča, da vodik uporabimo za hrambo električne energije, ne. Vemo vsi, da, gremo na zelene energije. Evropska energetska strategija pač predvideva zaprtje termoelektrarn, in pa jedrskih elektrarn. Pa si poglejmo, kako je to mogoče. Zdaj, tole je proizvodnja v teravatnih urah na leto. Približno 10, oziroma pardon, se opravičujem, približno 5 megavatnih ur rabimo na prebivalca na leto. Tako da tam nekje. Jaz bom to tudi pokazal s proizvodnjo, potrošnjo pa pol še obračun. Kar na nekaj stvari je treba tukaj paziti. Ampak če pogledamo vse kot neko celoto, je potem se v bistvu te stvari sestavljajo. In tudi tale filmček je bolj namenjen, ne, pogledu na celoto, ker potem tudi več ljudi, temu sledi. Ker tukaj v bistvu gre za, kaj jaz vem, strategijo Slovenije, torej Slovencev. Moramo dobiti široko podporo, kar nekaj denarja se bo investiralo v te zelene energije. Gradnja, tehnologij, je, kar velik zalogaj, tudi finančno. Tako da, pa kar začnimo, ne. Zdaj, Slovenija je bogata, dežela. Zdaj ta film tulele bo poskušal pokazati, da nam ne bo treba recimo tako kot Nizozemcem graditi, fotoelektrarn v Afriki pa domov voziti vodik, ne. Mi imamo ravno zaradi obilice, je teh, hidroelektrarn, vodnih elektrarn možnost, narediti Slovenijo, energetsko neodvisno. Vodno smo že, prehransko verjetno se bomo še izboljšali, ne. Energetsko izgleda, boste videli na koncu, da se da. No, pa kar začnimo. Dravske elektrarne, Savske elektrarne, Soške elektrarne in pa male elektrarne. Jaz malih elektrarn nisem dobil nikjer seznama. Tulele, če pogledamo male elektrarne, recimo od Elektro Maribor, mala hidroelektrarna plus mala fotoelektrarna, 18 malih fotoelektrarn, 6 malih hidroelektrarn, to prinese 0,0167 teravatne ure na leto, ne. Če si tule pogledamo proizvodnjo teh, savskih elektrarn, soških elektrarn, dravskih elektrarn, ne, vidimo, da je tole 2,646 proti 0,01, ne, to je praktično zanemarljivo. Lahko to naredimo, s tem, izrazimo dober namen, škode ne, kake velike koristi pa ne naredimo, ne. Zdaj, tule pol dobimo, po izgradnji, še nekaj, tole so zdaj dokumenti, ki bojo kazali, kakšno stanje, ne. Zato sem jaz tulele srednje Savske elektrarne nikjer nisem uspel dobiti, imena, ne. Tole seveda še
tem primeru država, da v primeru nekih motenj velik del sistema deluje naprej, ne. To je to. Zdaj, jaz sem prišel na 5,45 pa 10 decimalk, ne, teravatnih ur na leto. Zdaj, to je glavni steber, to moramo takoj povedati, sončna energija je glavni steber, ne. Tale hidroelektrarne nam v našem primeru samo pomagajo, da pridemo mi do končnega cilja bistveno prej, pa z idejo, da ne bo treba recimo plina drugod delati pa ga domov voziti, ne. Kar recimo Nizozemci to delajo, ne. V Afriki, na ekvatorju proizvajajo elektriko, pa ne samo Nizozemci, tudi drugi so že začeli, potem tam to pretvarjajo v zeleni vodik in pol z ladjami na vodik v Amsterdam vozijo. Od leta 1996 v bistvu podvajajo proizvodnjo, ne. Pač so zakupili, 100 kvadratnih kilometrov in počasi gradijo fotocelične elektrarne in pretvornike in porte pa tako naprej, ne. No, mi imamo tukaj, zdaj, jaz sem tukaj pogledal, kaj se dogaja, možnosti, pa par stvari v bistvu, če drugega ne, da je to malo lažje zastopati te številke, ne. Zdaj, tule vsaka občina, ne, recimo, zdaj, jaz sem tulele dal občine na dve, ne, tudi vedno, ko smo pogovarjali, Slovenija ima 212 občin, od tega je 11 teh mestnih občin, ne, 210 pa manjših občin, kot je recimo Laško, ne, s kjer jaz pač izhajam. Zdaj, že zaradi, ko bi rekel, dobrega izgleda, ne, jaz sem tule rekel, da bomo instalirali močno občino, ne, recimo mi smo ena zadnjih občin, ke nimamo na javni strehi še niti ene fotocelice, ne. Recimo, da se obveže za 1 megavat, 1 megavat se sliši veliko, pa ni toliko veliko, ne, vsaka občina ima šole, ima občino samo, ne, ima, ne vem, dislocirane enote, ima vrtce in tako naprej, ne, v bistvu se da teh 1 megavat relativno hitro skupaj dobiti, ne. In če to potem pridemo, letna proizvodnja na občino, ne, dobimo pač 1100 megavatnih ur, ne, na leto, pa število občin 210, pa dobimo 0,22 teravatnih ur na leto, ne. To je samo pač javni denar v bistvu investiramo v pravo, ne, tako kot se pričakuje od privatnega denarja, da investira, oziroma so ekonomski pogoji tako postavljeni, ne, da bo vsak sam investiral. Če jaz pogledam pri nas po Laškem, ne moreš verjeti, ne, so že področja, ko praktično vsaka druga hiša ima gor vsaj nekaj fotocelic, ne. Tako da to je to, ne, zdaj občina naj bi bila vzgled, zdaj Laška je malo uboga, ne. Bomo probali to obrniti, ampak nič hudega, važno je, da to ljudje, ker ljudi tako največ prinesejo, ne, ker tukaj več ali manj hočem pokazati, da te javne površine so relativno majhne, ne. Mi moramo tudi v tem primeru seveda z našim privatnim denarjem investirati. Vsaka ničenergijska hiša začetna investicija je 40% več, ampak, ne vem, v eni generaciji, recimo 40 let, se onih 40% tako enih 10-krat obrne, ne. Tako da je treba tukaj biti zelo, ne, pač zelene energije je treba po navadi računati na par let, ne. Te fotocelice pa črpalke pa izolacije, to je tam, ne, 8 let, ne. Električni avtomobili se pa zdajle trenutno, ko velja sistem subvencioniranja, lahko tudi v 3 letih obrnejo, ne, recimo, tako da to je zelo. Pol je tukaj inštalirana moč na mestno občino, ne, zdaj pa 10 megavatov, ne, zdaj mestna občina ima pa teh streh lahko več, ne, je pa več in pol pa sem rekel, ajde recimo vse te številke so v bistvu v tabeli, ti lahko, če kaka številka sporna, si jo lahko pogledate, ne vem, ugovarjate, daš tule not katerokoli številko drugo, recimo tule 12 napišeš, ne, recimo, da je enemu všeč 12, ne,
se bo vse popravilo, ne. Se vse popravi do končnega izračuna, ne. Tako da to je pač Excel, ne. To so te tabelarične softverji, ki nam take zadeve omogočajo. Dobro je za predavati, dobro je za razumeti, ne. Zelo dobro oponašajo kapacitete možganov, ne. Per partes rešujemo in pol en tak zelo velik problem rešimo, ne. Ke se lahko drugače kar precej zapletamo, ne. To je to, ne, zdaj recimo te male občine pa recimo oziroma te mestne občine prispevajo 0,121 teravatne ure na leto, ne. Vidite, da male občine dvakrat več, ne, ker jih je več, ne. Tako da to je prispevek, zdaj gre predvsem za ta halo efekt, ne, tako če ljudje vidijo, da občina investira, ne, bojo verjetno prej naredili, ne, zdaj recimo, če so občine malo bolj nazadnjaške, ne, se izgovarjajo na vse živo, samo da ne bi bilo treba narediti tega, ne, pol pač ljudje to več ali manj, ko to sami vidijo pač v ulici eden pa drug pa tretji, pa pol to malo preračunamo, ne, pol se pa to usuje, ne. Mi smo zdaj, mislim, da tretje leto, tako imenovan market face, ne, se je kar dobro usul. Letos imamo v Sloveniji, vem, ker sem zdajle ravnokar zaprosil za večjo priključno moč, ker dograjujem še panele na svojo streho, ne, po 6 letih, tako da bom imel potem dosti še za svoj avto pa za tako naprej, ne. Ko sem bil na upravni ne, mislim, to ni upravna enota, to je, kako se temu reče, to je Elektrodistribucija Celje, tam je pač pisarna, ki sprejema prošnje za dovoljenje za največjo oddajanje moči, ne. Vsi vemo, da je omrežje po celem svetu, ne samo pri nas, ne bo kdo zdaj mislil, da je to samo pri nas, v bistvu prešvoh, ne. Namreč mi smo ga nekje imeli zoptimiziranega za odjem, ne, ko pa ti začneš v bistvu noter filati, se pa lahko v določenih točkah omrežja napetost preveč dvigne in se začnejo potem ti pretvorniki izklapljati, ne. To rešujemo, to je rešeno na kratki rok, med drugim tudi s temi baterijskimi zalogovniki, ne, ki špice porežejo, pa jih pol počasi oddajajo v omrežje, ne. Na dolgi rok je pa treba seveda segment po segment znotraj amortizacijskega obnavljanja omrežja dajati noter debelejše žice, ne bo šlo drugače, ne. Močnejše transformatorje, ki imajo manjše upornosti in tako naprej, ne. To je to, ne. Pol imamo pa število streh na podjetjih, ne. Zdaj recimo, da je 5000 podjetij v Sloveniji, nekje ima toliko velike stavbe, da lahko gor dajo, ne, pa vsak da recimo 100 kilovatov, ne. Recimo Interspar je tipičen, ne, Hofer gor daje, zdajle Lidl, ko je prišel, ne. Merkur nekaj pripravlja, Petrol daje povsod, ne, na vse svoje servise in tako naprej, ne. Pa da 100 kilovatov, ne, letna proizvodnja na streho je 110 megavatnih ur in dobimo lepo, ne, svojo iz podjetij, ne, zato ker podjetja tudi elektriko rabijo, ne. Dajo noter 0,55 teravatne ure, kar je tole je pa že kar velika kocka, ne, to je že kar velika kocka. Tukaj kar pomislimo, cena elektrike je gor, kar je dobro, ne, to spodbuja te procese. Namreč kar predstavljajte si firmo, ki se recimo ukvarja z hitrimi polnilnicami, recimo Ionity sistem za 800-voltne električne avtomobile, 2500 jih je zdajle, 4500 jih bo v Evropi po načrtu, ne. Zdaj si pa predstavljajte firmo, ki gradi to na obstoječih pumpah, ne, in koliko boš tam zagotovil, recimo Ionity ima priključno moč 350 vatov, pa v končni fazi bo 12 polnilnih mest na eni postaji, ne. Če po potrebi pa še več, ne, kar pomeni, mimogrede, recimo blizu 4 megavate, ne. Kako boš ti 4 megavate zagotavljal, to ti niti elektrodistribucija ne da, ne. Zdaj,
Rešitev je seveda v lastni proizvodnji, ne, zato pričakujte zraven teh firm, ki se bodo ukvarjale z napajanjem recimo teh mobilnih enot, ne, tovornjakov, osebnih avtomobilov in tako naprej v bodočnosti, da bojo gradili vetrnice, velika polja lastnih elektrarn, zalogovnike, baterijske zalogovnike, ne, ker ne, če smo prej rekli 4 megavate recimo za 12 hitrih polnilnic tipa Ionity oziroma CCS2, če hočete, ne. No, zdaj pa maksimalna moč recimo po 20-kilovoltnem daljnovodu je pa recimo tam 2 megavata, ne. Glejte, direktno se sploh ne da, ne. Tudi noben vam to ne bo pustil, ne. Ker je priključna moč gre premo sorazmerno gor, boš samo priključno moč toliko plačeval, da se ti to ne bo splačalo, ne. Vsi bojo mogli razmišljati, kako bojo to elektriko proizvajali, ne. Čisto mimogrede, ena vetrnica ima tam megavat, 4 ali pa 3 vetrnice recimo pokrije vse, ne, z lahkoto, ne. Pol pa služiš, pol se pa daj služiti, kar dobro, ne. Malo da vas spodbudim, ne, ali pa malo tako, da začnemo razmišljati v pravo smer. Kar računajte, prodajna cena, dobro, v tej so davki pa vse živo, ne, pa trošarine pa tako naprej. Seveda tudi država mora živeti, jasno, ne gre drugače, ne. Ampak recimo, če ti na kilovatni uri zaslužiš 10 centov, ne, saj vemo vsi, da na Ionityju je 79 centov, ne, 10 centov je en megavat desetkrat toliko, ne. Mislim, pardon, je en megavat tisočkrat toliko. Je to, ne, 10 centov, 10 evrov, 100 evrov, je to 1000 evrov, ne. A sem jaz to prav izračunal? Tisočkrat toliko, ne bo, je 100 evrov, ne. Torej, pri megavatu čisti zaslužek 100 evrov. Ne. Vi pa filate v špici 4 megavate. Se pravi, v eni uri 400 evrov zaslužiš. V 10 urah 4000 evrov. Ne. In tako naprej. Samo toliko, da vas malo navadim, te številke v teh ali pa v energetskem svetu so ekstremno velike, ne. Tako da to je to. No, to se pravi, gremo naprej, ne, to se pravi podjetja, pol pa privatne strehe, ne. Število privatnih streh v Sloveniji je 400. Recimo, da bomo se ustavili na 3/4. Evropska energetska strategija govori o polovici, ampak koliko jaz spremljam po terenu, nisem čisto ziher, da se bojo Slovenci ustavili pri polovici. Ker po moje bojo vsi imeli, no. Ampak recimo, da je 300 tisoč, ne, krat 10 kilovatov si mu gor delali, recimo jaz sem naredil napako, upam, da vi ne boste, sem naredil samo toliko, ko rabim jaz sem dal 7,2 najprej gor, ne, no, zdaj pa do 10 gor dajem, ne. Ker ko bom začel moj avto polniti, sem v minusu, ne. In ta minus je treba pokriti, ne. Tako da v bistvu letna proizvodnja na streho 10 megavatnih ur na leto, ne. Pri meni doma recimo imam že zdajle 6. leto od 7,1 do 7,3 megavate porabimo, ne. Polnim še na brezplačnih polnilnicah. Za Laško, Maribor na šiht voziti pa približno 4 megavate skuram, ne. Zato, ne, zdaj dodatne, torej 10 kilovatov, ne, in to pride pol pri taki številki, ne, 3,15 teravatnih ur. To je glavna kocka, ne. To je glavna kocka, to je temelj evropske energetske strategije, torej privatne strehe. Strehe na ničenergijskih hišah, ne. Vsi imamo od tega korist, ne. Celotna Slovenija je bistveno bolj neodvisna, stroški padajo, zelo padajo, ne. Smo konkurenčni in tako naprej. Gre pa v bistvu za partnerstvo pač med Slovenijo in prebivalci ali pa kakorkoli temu rečete, ne. To so javne, to se pravi, to so privatne strehe, ne. Vidite,
Mi se v javnosti se lahko župani pa ne vem kdo še vse na glavo postavimo, vse skupaj nič, ne. Proti javnim, ne, to se pravi, točno ta val se je zdaj v bistvu sprožil, ne. Sprožen je bil pa s subvencijami, ki še veljajo, vendar počasi ugašajo, ne. Vedno je tako, vedno je tako. Tisti, ki vnaprej gledajo, kasirajo subvencije, tisti, ki pa nazaj bremzajo, kasirajo pa, kako se že temu reče, takse, ne. Takse na CO2, na vodo, ki jo ne zajemaš, ne, tako. Ne, tako da to je to. V glavnem, pol imamo tule moč na panel, zdajle 400 vatov, recimo jaz imam na strehi še 300 pa ne vem koliko, ne. V glavnem, te konstantno raste na panel, ne. Sončne elektrarne ob hidroelektrarnah, vidite, to je bilo zelo lepo, ne, to je tisto, ko jaz pravim, zelo lepa poteza, bila je reklama krasna, ne. So te recimo, te Savske elektrarne, ke so pod Ljubljano, ne, so zame velike, mislim na prvi pogled velike elektrarne, ampak ko to preračunaš, je to teh teravatnih ur zelo malo, ne. Je tega zelo malo, ampak hvala bogu, da so naredili, ker če drugega ne, je to reklama, ne. Zdaj, če bi pa tega bilo več, pol pa, ne, ker vidite, tule, če pogledamo pa te, število streh na podjetjih, ne, je pa malo več, ne, pa pol pride tako 0,00 0,55 teravata, ne. Ker seveda tukaj je eden, ne, pa so pol številke zelo male. Tukaj, ker ko ti gledaš strategijo Slovenije, ne, tam so številke velike, ne, velike, jasno. No, in potem zdaj tukaj zdaj recimo zdajle veliko poslušate, da je Slovenija ostala recimo brez, zvokovne zaščite oziroma zaščita proti hrupu na avtocestah, pa da nam grozijo neke kazni, bla, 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 ne. In, zdaj to, avtocesto imamo 306, kilometrov, ne, če bi mi dali če bi mi tako foto, plošče po celotni dolžini, ne, glejte, zdaj jaz ne rečem, da bomo to delali, ampak mislim, da se ravno v to stvar rine, ne. Pa niti ni toliko butasta, ne, ker ko vržeš te številke na Excel, je to kar velika, je tole kar velika številka, ne. Več kot vse javne strehe recimo noter, ne. Ne. Pa, ali pa primerljivo recimo s, s podjetji, kjer za svoje potrebe recimo delajo elektriko, ne. Zdaj, zdaj tole sem dal noter že zaradi tega, ker je tole zdaj aktualno, ne. Se pravi, na te, kako bi rekel, zvočne, torej protihrupne zaščite naj bi na obeh straneh na vrhu pokonci postavili panel, ne. Zdaj ta panel je pač, meter krat 1,60 m, to je Europanel, ne, tako so luknje, pol to pritrjujejo na raznorazne načine, ne. Zdaj verjetno bojo in ker je to na obeh straneh, ne, zato teh panelov pride v bistvu toliko veliko, ne. V bistvu pride, a veste, tukaj so pol cifre, ne. 1,2 milijona jih pride, ne. Seveda, zdaj to je izkoristek, ne bo čez 603 kilometre, ampak tako za čez palec računati, je pa to čisto v redu, ne. In, zdaj, če imamo to število panelov, pa pomnožimo s temi, 400 vati, pa dobimo 0,53 teravatne ure na leto, ne. Pa smo spet, dobili nekaj, ne, s tem, da ne pozabimo, da glavne so slovenske strehe in to privatne strehe, ne. Privatne strehe. V bistvu državljani ali pa lastniki privatnih streh bomo financirali v, naš razvoj. Zakaj? Zdaj, ne iz domoljubja, jasno, tudi iz domoljubja, ampak, ne, zaradi tega, ker je to win-win situacija, ne. Vsi, profitiramo. Zdaj, recimo, kaj jaz vem, investicija v mojo ničenergijsko hišo, torej v fotopanele pa termočrpalke je bilo 52 tisoč evrov, ne. Okej, 12 tisoč evrov sem dobil, malo manj, no, 10 tisoč evrov, 10 tisoč 400 sem dobil subvencij nazaj, ne. Se pravi 42, 43 tisoč evrov je ostalo, ne. Ampak zdaj imam pa jaz približno 5 tisoč evrov plus, ne, 5 tisoč 100, na leto povračam, ne. To se pravi, vračam. In še 2 leti sem jaz to,
ne, odplačal, pol pa do konca, ne, je 5,100 na leto, ne. In zdaj seveda vsi tako razmišljajo, ne. Tule je treba malo majčkeno na daljši rok računati, ker na daljši rok si zmagal, ne. Si zmagal. Mislim, bomo zmagali, ne. Okej, gremo naprej. Elektroproizvodnja podjetja, ne, to je pa tisto, ke v bistvu nam tudi prinese pa 0,8844, tudi tule je največ špekulacij, ne vem, kaj bo, ne, to so pa tista podjetja, ki bojo pa elektriko pa proizvajala, zato da jo bojo naprej prodajala, da jo bojo ne vem kaj, ne. Tukaj pa glejte, jaz sem dal spet število 2001, recimo, da je eno podjetje v vsaki občini, ne, torej v mali občini oziroma navadni občini, ne mestni občini, ne, pa recimo, da je velikost velike elektroparcele, ne, tam, kjer proizvajajo 2,5 hektara, ne. Fotopanelov na hektar je 4 tisoč in porabljena površina, zato ker sem jaz tulele, vse to je 0,0049% površine zemlje. Ne, površine Slovenije, ne. Zdaj pa to bomo pa samo celo Slovenijo, ne celo, ne, niti 0,004%, ne. Recimo bomo to dali, to so pač neka področja, ki, bojo že podjetja našla, ne, saj tudi če se kje drugje vozimo, pa tudi pri nas že imamo konec koncev, tole kategorijo, ne. Podjetja, ki, proizvajajo elektriko na neki zemlji, ne. Ne vem, kmet ima 50 hektarov, ne, od tega, ne vem, toliko gozda, toliko tretji, sigurno bo kje našel kak hektar, kake strmine, ki je pa glih prav v jug, nagnjena, zgradi gor, ne vem, 2 megavata, pa kasira, no, saj sem vam povedal, ne, koliko kasiraš, v glavnem lahko skoraj lahko nehaš, ne. Zdaj je bilo, ko je bilo subvencionirano, pol pa ne, pol pa to zelo lep dodaten zaslužek, ne. Tako da to je to. Okej, tule so zdaj neke take kategorije, lahko si jih pogledate, ne, pa seveda sončne elektrarne, daleč največja kocka v sestavljanju, ki, ne. Pol imamo pa vetrne elektrarne, tukaj je ista figa, ne. Zdaj, jaz sem tisto, kar je trenutno aktualno, ne, kaj se kolemo, pa kaj je ono tretje, kaj se bo še zgodilo, kaj se drugje dogaja, ne, ker saj konec koncev malo že Slovenci si pogledamo, ampak pol, ko bomo imeli splošni interes ugotovili, bo to šlo, ne, razne svete civilne zaščite, mislim, ne, civilne, iniciative, bla, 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 ne. Pa ptiči si, bojo smrt storili pa tako naprej, ne. V glavnem, saj gre, saj počasi gre, ne. Se že premika. Tako da, glejte, tukaj imamo instalirano moč, zdaj število, vetrovnih ur na leto, sem jaz tulele malo optimistično napisal 38, ne, tukaj, zdaj, če se kateremu to zdi preveč, ta dokument si lahko dobi, si ga gor da, pa pač napiše, koliko njemu paše, ne. Pa lahko pol na koncu vidi, koliko je strategija zaradi tega slabša ali pa boljša, ne. Ker na koncu je seveda obračun, ne, obračun in ta obračun je tisto, ke, ne, bomo videli, ali smo v plusu ali smo v minusu, ne. Zdaj, instalirana moč na vetrnico 700 kilovatov, ne, tudi en megavat gre, zdaj, če bo en megavat, pa pač tule noter tisoč napišeš, ne. Pol letna proizvodnja na vetrnico 5,621 megavatnih ur na leto, vetrnic, ne, tukaj zdaj, to je to, Volovje Rebro, to je zdaj, zdajle trenutno je glih na televiziji, se s tem ukvarjajo, ne. Drugače pa sama ideja, saj veste, je 25 let, ne. Da prinese 0,4496,8, ne, teravatnih ur na leto, je kar lepo, je kar lepo, ne. Pol pa recimo imamo pa spet, ta recimo, podjetja, ne, ki bojo proizvajali, zdaj, če smo tam dali pri sončni, elektrarni za sončne celice, ne, pač tukaj damo pa za recimo investitorji, ki bojo investirali v vetrnice. V Sloveniji vemo, da imamo eno vetrnico, so jim nagajali, so jim vse živo, vsak, ke je imel 5 minut cajta, jim je nagajal, ne. Ampak kljub vsemu imamo 2 vetrnici, ena je privatna, ki se vrti, ne, tam pod, kaj je tisto, no,
kaj je že tistega hrib, se ni važno. Ena je pa pol naprej tukaj valovje Rebri, ne, je pa tista je bila pa v bistvu strani Evropske unije kot demo, ne, pokazana, ne. No, tam se zdaj v bistvu gradi pač vetrno polje, ne. To je to. Zdaj isto, ne, recimo, da zdaj oni investirajo v 500-kilovatne vetrnice, pa da jih bo 100, recimo, ne. Recimo, pa da isto velja tele ure na leto, pol dobimo 0,4, 0,15, ne. Zdaj, telih 0,85, 1,18 boste videli, je stvar zelo zanimiva, namreč tale tehnologija vetrna se malo pokriva s sončno, ne, in pa skladiščenje energije pa tako naprej, ne. Čakajte, da pridemo do ta pravih problemov, boste pol videli, ker takrat, ko ni sonce, je pa veter, ne. To se malo pokriva med sabo in je potem zalogovnike treba graditi malo manjše, ne. Zdaj, tele nuklearna elektrarna, ne, jaz sem jih samo napisal, katere imamo, zdaj naj bi gradili eno. Po eni teoriji, pa niti ni teorija, jaz na koncu bom pokazal v bistvu, ker tudi to zdaj že zagovarjajo, ne, namreč v čem je štos? No, drugi blok jedrske elektrarne, recimo, da bo prišel tam 8, številke se vrtijo od 7 do 10 milijard, ne. Seveda, to pri javnih objektih, to nas vedno nategnejo, da ne rečem po domače povedano, ne, to je pač javni denar, ne, in 10 milijard, ne, mi zgradimo vse slovenske javne elektrarne na strehah, ne, onih 300 tisoč za 3 milijarde, ne. Samo graditi jih moramo 30 tisoč na let, ne. Zdajle trenutno se govori o 20 tisoč, ne, na leto in jaz tule, ko sem zdajle to dovoljenje prosil, sem bil 10 tisoč približno, ne, to se pravi, kar sledimo. Zdaj, to se pravi, gre za neki množično prepoznavanje ljudi, v kaj je treba investirati in se kar dobro stvari premikajo, ne. Saj veste, jedrska elektrarna so jedrski odpadki, ne, sončna elektrarna pa ni nič, ne, pa še trikrat ceneje, ne. To samo, ne, kot namig, nobenemu nič ne vsiljujem, ampak stvari so kar fajne za računati, ne. Termoelektrarne, ne. Zdaj, tukaj mi imamo praktično delujoče 3, te se po evropski energetski strategiji do leta 2050 morajo zapreti. Prvo, kar je v bistvu daleč nelikvidna in pa preplačana Šoštanj, 1,4 milijarde smo plačali, ne. Vidite, jedrska bo pa med 6 pa 10, ali pa 7 pa 10, ne. To je še, če smo se prej s pištolo ustrelili v kolen, ne, se zdaj lahko s topom ustrelimo v kolen, ne. Lahko pa ne, bomo še videli, kaj bo, ne. Pol imamo ljubljanska toplarna, ne, pa Brestanica, ko deluje kao rezervna, v bistvu tista rezervna elektrarna, ne. To je to. In zdaj slovenske termoelektrarne 5,41, to se vse zapira, ne. Saj tudi to za nuklearno sem pozabil. Recimo tega v končnih izračunih ne bomo uporabljali, ne. Zakaj? Ker itak se mora po evropski energetski strategiji stvar zapreti, drugače nas bojo pa z ogljičnimi taksami, ne. Saj prej smo se naučili, takse so za ortodoksne ljudi, ne, ke pač razmišljajo, takole bo pa se ne premaknem nikamor, pol pa imaš pa za one, ko pa malo naprej vidimo, ne, so pa subvencije, ne. To je vedno bilo v zgodovini tako, ne. In zdaj, saj veste, če drugega ne, s temi ogljičnimi taksami, ne, slej ko prej, ker drugače boš pa bankrotiral, ne. In zdaj pa tulele je pa nekaj zelenega, ne. Namreč evropska energetska strategija nam v bistvu dovoljuje tako imenovane male termoelektrarne, gre za pol megavata, to je že maksimum. Jaz sem pač tule dal številko noter, zakaj, ker je, mislim, večja ke je elektrarna, ceneje na kilovatno uro, ne. Mislim, ne na kilovatno uro, na kilovatno moč, ne. Drugače gre pa tudi od 125 kilovatov pa do 125 so nerentabilne, od 250 pa do
pol megavata so, ne. 100, zopet recimo 2 občini si združita, recimo v primeru Laškega bi jo jaz, če bi jaz bil, bi jo jaz postavil na Marof. Na Marof. Zato, ker tam so prometnice, ne, ker treba je furati. Ta biomasa v bistvu vse odpadke pri podiranju dreves, pri itd., ne, pri čiščenju gozdov, skur, ne. Zdaj pa tukaj majčkeno ekonomije, ne. Obratovanje, tu ne gre za stalno obratovanje, ti obratuješ takrat, ko je elektrika najdražja. To je seveda pozimi, ne. In tukajle so lahko kar stvar sama sebe pokriva, ne. V bistvu z zaslužkom, kar ti zaslužiš pri elektriki, jaz se namreč tukaj zdaj ne ukvarjam z ekonomijo, so pa vse te stvari ekonomsko zelo dobro podprte, ker drugače seveda ne bojo lavfale, normalno, da ne lavfa. In zdaj s tistimi zaslužki pri energiji, ne, kmetje dobijo recimo, ali pa pač kdorkoli pripelje biomaso na neko zbirno mesto, dobi ne vem, na tono nekaj, ne, to se pravi, tam mora biti neka preprosta vaga, ne, da spet ni treba nekaj, pa tam recimo jaz računam, da na tono pripeljanega bi lahko bilo tam nekje 5 do 10 evrov neto, ali bruto, ne vem, keša, ne, keša, tam nekje, ne, pa še v taki mali fotoelektrarni je lahko začasno zaposlen kakšen, ne, kako delovno mesto pa tako naprej, ne, to se pol vse zvrti. Zdaj, obratovanje 280, ne, takrat, ko je elektrika najceneje, to je poleti, ko fotovoltaike pač ugasneš, takrat ni odpadne biomase ali pa jo skladiščiš nekje, ne. No, mogoče je še to treba povedati, da specifična energija mehak les, ne, je približno megavatna ura na tono lesa, ne, recimo s traktorjem pripelješ 3 tone bioodpadkov, ne, dobiš 3 megavatne ure ven, ne. 3 megavatne ure so po zdajšnji ceni 120 evrov, ne. In iz tega pol ven, ko to še malo amortiziraš, to levo, desno, vidiš, koliko na tono lahko pripelješ. Poleg tega bomo imeli namesto gnijočih gozdov, bomo imeli prevetrene in pospravljene gozdove, ne, to je to. Se pravi, to ostaja, ne. Zdaj, zaradi relativno majhnih površin naših občin se bojo verjetno 2-3 občine skupaj združevale, ne, pa se potem eno naredi, ne, taka elektrarna je lahko, ne vem, privatno, javno partnerstvo, lahko je privatna, lahko je, zdaj, to je pol stvar politike, ne, zdaj občine v to verjetno ne bojo investirale, ker pol je treba v bistvu to mora biti kak privatnik, ke to zagrabi, ne. So pa to takoj delovna mesta, ne. To je to. Okej, no, zdaj pa gremo tukaj proizvodnja, ne, zdaj proizvodnja, evo, Slovenija, pač takole skupaj naredimo, ne. To se pravi, skupaj z nuklearno pa termoelektrarnami 22, ne, ampak to se vse zapira, mi potem male termoelektrarne na biomaso, vidite, tudi tule so te številke, to tisto pravim, sončne elektrarne, privatne sončne elektrarne, oziroma ne, pardon, sončne elektrarne so nosilni steber, ne. Hidroelektrarne so v Sloveniji od boga dane, ne, bodimo veseli, ne rinimo, ne, kamorkoli, če imamo pa tule doma energetski, kako bi temu človek rekel, nebesa, ne, energetska nebesa, ne, namreč, če tegale ne bi imeli, bi mogli študirati na Afriko, tako kot vsi ostali, ker cel svet zdajle dela, ne, tudi mi bomo mogoče, ampak boste videli, to se da, zdajle v naslednjem takoj bom pokazal, se da te zadeve tako speljati, da si ti na nuli, ne. In ti pol gradiš transportne poti za plin, samo razliko, tiste razlike so lahko pa 10% ali pa 5% celotne, ne. Je razlika, ali ti moraš izvažati ali pa uvažati 5%, ne, ali pa 10% ali pa moraš 100%, ne, govorim o transportnih poteh, ne, pa o
logistiki, ne. Tako, zdaj seveda, evo, to je naše, ne. Zdaj tole tudi ustreza tisto nekje, ne, 5 megavatov na prebivalca, ne, to so nekje splošne ocene. Samo pazite, 5 megavatov je zdaj vse, kar nucamo. Ne. Zdaj verjetno veste, da kaj jaz vem, moja hiša, not smo trije, ne, skoraj z ogrevanjem vred 7,2 megavatne ure na leto, ne. Ne, tako da v bistvu 1,5-krat ostane za ostale, ne. Po tej logiki, ne, po tej logiki. Tako da tukaj so zadeve, ne, ker mi s temi drugimi viri na prebivalca zagotavljamo približno 5 megavatov na prebivalca, zapomnite si to, to je zelo tak podatek, ne. Zopet, ne me držati, 5, veliko ljudi govori o 5, ne, da se bo na koncu izkazalo, da jih bomo rabili 6 ali pa 4,5 ali pa 4. Ne vem. Ne vem še. No, zdaj pa tole pa, zdaj pridemo pa na področje največ špekulacij, to je pa potrošnja, ne. Zdaj zopet nekaj sem mogel napisati, ne gre drugače. Tukaj so pa možna odstopanja, 20% gredoč, ne. Ne. Zdaj, jaz sem prvo rekel, glejte, gospodinjstvo, število streh. Nas je pa Slovenci imamo 400 tisoč streh oziroma ekvivalentov tam, kjer so bloki, strnjena naselja, ne. Nekje 400 tisoč streh je, ker tudi na bloke se da delati pa skupinske fotovoltaične, ne. Tako, vse to gre, ne. Nekje Evropska energetska strategija predvideva, da bomo imeli 200 tisoč streh pokritih, ne. Mi Slovenci pa, jaz pa recimo sem tam računal na 300 tisoč, to se pravi 3/4, na dosti dolgi rok. Zdaj, po moji oceni tole, kar danes predstavljam, bomo mi zaključili po ene 25 let naprej, ne. Recimo, 2020, 42, 47, ja, proti 50, ne, to je glih Evropska energetska strategija se takrat izteče, bomo Slovenci približno tam, ne. Ker zdajle se kar dobro obračajo zadeve in zdaj, kar se mene tiče, jaz sem ful optimističen, da bojo stvari šle naprej. Ziher, pa tudi malo, ke grem po terenu, zdajle so bile volitve, jaz sem samo gledal, da je to, a je to možno, ne. Ne. Koliko veliko se dela na tem, ne, na teh fotovoltaičnih, ne, električnih avtomobilih pa tako naprej. Električnih avtomobilov se tako zdajle ne dobi, ker je pomanjkanje, zamikajo nakupe dizlov, čeprav zdajle so začeli vse živo kupovati, zato ker enostavno čakati ne morejo, ne. Ker je še vedno proizvodnja daleč premala, da bi povpraševanje pokrila, ne. Kljub temu, da so električni avtomobili predragi pa tako naprej, ne, še vedno je vse razprodano, daleč naprej, ne. Ne vem, tipično 6 mesecev za katerikoli avto, do 1 leto čakaš, ne. Okej, se pravi, te strehe 3 teravatne ure na leto, to je potrošnja. Zdaj, v tem je elektrika plus gretje, ne. Plus gretje. Kdor ne bo imel te termočrpalke, bo pač na kako biomaso, to se pravi na drva, na palete pa to je pol še manjša potrošnja, ampak tam nekje 3 teravatne ure. Podjetja, 200 tisoč jih je, jaz sem na podjetje samo 5 megavatov dal, zdaj seveda ne takoj skočiti vame, jasno, zdaj če se bo recimo, kaj jaz vem, proizvodnja aluminija Kidričevo, ja seveda 5 megavatov oni še luči ne prižgejo, ne, megavatnih ur na leto, tam ni nič, ne, to 5 megavatnih ur so 2,5 tone aluminija, ne. Tako da jasno, oni bistveno več, ampak recimo 200 tisoč podjetij, kolikor je v Sloveniji približno registriranih, ne, tukaj so tudi espejevci, vsak doma dela in že v bistvu gre znotraj te številke, ne, one številke so pa seveda bistveno večje, ne, tako da nekje sem mogel potegniti, ne, to se pravi nekje 1 teravatno uro na leto s kurijo, ne.
Pol so pa osebna vozila, no, se v bistvu logistika pa transport največ požre, ne, največ. Osebna vozila, recimo zdaj imamo 1.100.000, jaz upam, da bojo šle številke dol, če pa ne, pa nič hudega, no, saj to se vedno da popraviti, ne. Prevoženo recimo 15.000 kilometrov na leto, tam nekje mogoče 10, 12, tukaj bi bilo mogoče še celo malo manj, ne, pa recimo 16 kilovatnih ur na 100 kilometrov, da je povprečna poraba, ne. In vsako leto so avtomobili bolj učinkoviti, ne. Recimo to moj Zoe, ko je majčkeno kur toliko, ne, novejši so pa recimo 1 tono težji pa isto kur, ne, pri recimo 100 na uro, ne. Zdaj pri električnih avtomobilih je treba biti zelo, mogoče se bomo mogli navaditi po avtocesti 110 peljati, no. Dokler ne bo. Bomo videli, dajmo, no. Pol so tovorna vozila, ne, jih je tole milijon, a sem jaz to prav videl? Ne, 100.000. 100.000 po 50.000 na leto, tovornjaki bojo 50 kilovatov požrli, to so te pikerji ta mali, ne, ke razvažajo dostavni. 2,5 teravatne ure, veste, to so kar velike cifre, ne, v primerjavi z domovi, ne. Je kar, to gre. Pol so tule avtobuse, sem dal še posebej, ne, 3.000 jih imamo zdajle v Sloveniji, ne. Tole naredi 100.000 na približno, jaz sem to iz teh virov ven bral, približne podatke. To zdaj lahko špekuliramo na milijone načinov, ne, tukaj me lahko zdaj vsak pobije, če kateremu kaj ne paše, pač si tule not vstavi številke, po možnosti dodaja nove skupine, ki porabljajo elektriko, ne. Pol so priklopna vozila, ne, to so pa šleperji, težki tovornjaki, 30.000 jih imamo, naredijo recimo 50.000 kilometrov na leto. Sem skoraj prepričan, da tole ni čisto ta prava cifra, ne. 70 kilovatov, da bi žrl, verjetno malo več, ne, tulele mogoče malo več, pa mogoče tule malo manj, ne. Pa je mogoče tulele malo, ne vem, tukaj se zdaj lahko daš podobne številke. Ampak tu nekje sem prišel skupaj potrošnja, ne, 10,16 teravatnih ur na leto, ne, in smo prišli do potrošnje Slovenije na tisto približno, kar sem jaz, kar vsi pravimo, ne. Kar vsi pravimo, nekje 10 teravatnih ur na leto je pri 2 milijonih ljudi, 5 megavatov na prebivalca, ne. 5 megavatov na prebivalca. Še enkrat rečem, pa tele številke je najtežje v bistvu skupaj spraviti, ne vemo, kam bojo stvari šle. A bomo imeli car sharinge, ne, mimogrede, pa se bomo pol samo s bicikli furali okoli, ali bomo imeli svoje električne avtomobile, ne, pa tako naprej, ne. Tukaj ne vemo, zdaj ti car sharingi je malo težko, da se bojo v Sloveniji prijeli. Mislim, jaz imam malo slab občutek, no. Imam občutek, da si ljudje samo kupijo. No, in pol pridemo do obračuna. Ne, pri obračunu je pa še ena ključna zadeva, namreč pri obračunu imamo seveda skupna proizvodnja, ne, skupna potrošnja, pol pa tule imamo pa sezonsko skladiščenje zeleni vodik, ne. Glejte, zdaj, koliko sem jaz prišel do skladišča teravatnih, se pravi 2,72 teravatne ure bomo mi mogli z vodikom skladiščiti. Koliko sem do tega prišel? Namreč pri mojih 7,2 porabe na moji nič energijski hiši, ne, imam jaz nekje nihanje med zimo pa poletjem 1:9, kar se tudi ujema z matematičnimi, namreč gre za dva sinusa, ne. Prvič ti dan skupaj leze, drugič ti obsevanje pada po sinusu, ne. In ko to zmnožiš, točno na 9 pride in točno 1:9 imaš. Jaz imam meritve narejene, ne, in se to da pogledati, in iz tukaj ven sem jaz pol 1:9 oziroma jaz sem kar 1:10 vzel za vsak slučaj, da ne bi bilo, ne. In jaz seveda nekaj časa delujem v plus, pol pa v minus, ne. Poleti v plus delujem, zimske mesece pa seveda v minus delujem, ne.
ne vem, januarja jaz proizvajam na dan 40 kilovatov minusa, ne, zaradi termočrpalke, poleti zdajle recimo, ko je orenk sonce, pa naredim 45 kilovatov na dan, ne, plusa, ne, tako da to je to, ne. In zdaj jaz sem samo pogledal razliko, koliko grem največ v minus, pa da pridem pol, pa koliko največ v plus pridem, ne. In to je sezonska zaloga, moram narediti, ne. Sezonska zaloga pomeni, da jaz lahko tisto, kar meni električne energije zaradi sezonskega delovanja fotovoltaike, ne, sonca, obsevanosti, pač slovenske zemlje, ne, da imam jaz dosti energije pozimi, ne. In sem vzel kar polovico proizvodnje. Tole je v bistvu izkusten, ne, in zato sem tudi tukaj rekel, sončne elektrarne deljeno z 2. Ne, to je tukajle, ko imam sončne elektrarne, proizvedejo tolikle, ne, tale številka deljena z 2, sem jaz rekel, toliko mora biti pa leta 20 izumljena, ne, so Nizozemci in pa že recimo Japonci sledijo, ne, že vozijo svoje tankerje oni iz Avstralije, ne, tako da to je to, voziti, ne, če bo Bog dal, mislim, ne, če bo Bog dal, skoraj ziher ne, no. Skoraj, oziroma ne skoraj, tudi to ni dober izraz, sigurno nam ne bo treba, to je pa že boljše, ne. To se pravi, od tukaj pol pride telih, ne, zdaj pa problem pri zelenem vodiku, ne, je, da je ciklični izkoristek tega, da ti v zeleni vodik pretvariš pa pol nazaj v elektriko, zelo slab, ne, zelo slab. Zato mi moramo imeti prvič zaradi stabilizacije omrežja moramo imeti te baterijske individualne in pa distribucijske baterijske zalogovnike, obvezno jih moramo imeti, ker s tem v bistvu dnevne špice damo na baterijske zalogovnike, ki imajo pa ta ciklični izkoristek 80 do 85%, kar je bistveno boljše, da ne gre energija v nič, ne. Ker če bi zato prvič ne moremo zaradi tega, ker bi pol bilo omrežje nestabilno, ne, drugič pa bi imeli veliko večje izgube zaradi tega cikličnega izkoristka, ne, ki je zaenkrat 60, zdaj jih spravljajo nekje na 65, ne. Ker mi moramo vedeti, da je ta vodik treba pol tudi nazaj v elektriko spremeniti, ne. Tam so neke gorilne celice, oboje je približno tam okoli 80%, ne. Ko to zmnožiš, prideš tam malo nad 60%, jaz sem kar dal 60 noter, ne, ker so pol še tudi kake druge izgube v omrežju, no, približno. To je tisto na palec, na 5%, na 10%, na 20%, približno, da vidimo, a smo ali nismo, ne, na pravi poti, ne. No, in pol imamo tule specifične energije tekočega vodika pri minus 256, tukaj sta dve, tule na tem linku si lahko pogledate, sta dve tehnologiji, ena je tisti hidriziran, ne vem kaj, hidrizirana kovina, pol je pa v bistvu tekoči vodik, tekoči vodik ima izredno, ima 33,4 kilovatne ure na kilogram, ne, zato ga je zelo enostavno, trikrat lažje ga je v bistvu skladiščiti kot nafto, ne, ker ima pač trikrat več energije, ne. In zdaj pač rečem, število sezonskih skladišč, sem kar rekel, recimo male občine, vsaka občina ima svojega, recimo, da ga narediš pri elektrodistribuciji, narediš sezonsko skladišče, ne. In zdaj stranica kocke sezonskega skladišča je 7,4 metra. Ne, to je tako, recimo moja hiša je 9 krat 10 krat, mislim, da 6, ja. To je približno tako ko volumen moje hiše, no. To je normalna enodružinska hiša.
Ne. In ciklične izgube, ne, vidite, ciklične izgube, ne, zaradi tega, ker moramo mi tole pretvarjati, so 40% in to pride 1,09 teravata. In zdaj te izgube moram jaz tukajle od tulele zraven, od proizvodnje odšteti, ne. In pol dobimo teh 0,3, 4, 6, 0,3 teravata plusa, še vedno plusa, ne. Seveda sem jaz to zdaj malo prilagodil, da je plus, ne, ampak samo pokažem, da se to z lahkoto doseže, ne. Čim smo mi v plusu, uvažati ni treba, ne. Zdaj bo pa en rekel: "Ja, zdaj pa samo sezonska, kaj pa če sta 2 sezone slabi?" Ja, pol pa narediš pač dvosezonski, boš pač dve hiše, ne, saj tole itak gre s tretjim korenom gor, ne, bo pač recimo za 2 sezone bo pa 7,4 metra kocka, ne, saj verjetno tanki bojo valne, jasno, pa izolirani, ker tekoči vodik je pri -254, to je itak ekstremna tehnologija, ampak vseeno, ne. Krat tretji koren iz 3, ne. Mislim, to je, recimo, da je 9 metrov, ne vem, na pamet računam, ne. Boš pač imel za 2 sezone, ne. Ne. Se seveda s distribuiranimi zadevami se nam v bistvu odpornost pa povečuje, ne. Ker za vsem tem stoji tudi odpornost, to se pravi, smo brez elektrike, imamo fotovoltaiko doma, ne vem, crkne glavni transformator, recimo distribucijski, ne vem, 220 na 20 kV, nam ga zbombardirajo recimo Rusi, strela sicer Izrael zadane pa Slovenijo, ne, saj vidite, kake so tiste rakete, ne. Ali pa glih točno v transformator noter, ne. Ja, ne, tisti, ke bomo imeli, mislim, več, ko bo ljudi, ke bomo imeli elektriko, ne, manj bomo imeli problemov, ne. To je to. To je vse, Upam, da sem predstavil, hvala lepa, da ste me poslušali. Če vam je všeč, lajkajte, če vam pa ni všeč, pa ste pa itak že prej nehali gledati, ne. Okej. Ja, nasvidenje.